Eden najbogatejših Slovencev, Matej Bandelj, bo kmetoval v Prekmurju. Včeraj je na novinarski konferenci napovedal razvoj največje cone za pridelavo zelenjave v steklenjakih v Sloveniji. Projekt Green Gardens podjetja Skrinja BB bo v Pomurju ustvaril 150 novih delovnih mest in znatno povečal slovensko samooskrbo z zelenjavo. Le-ta je namreč po ocenah Bandlja v Sloveniji vse slabša. Ravno so prišli podatki, da smo pri zelenjavi samooskrbni še na 33%. Zakaj je tako? Ko začneš majčkan bolj študirati o teh zadevah, ugotoviš, da Slovenke in Slovenci želimo jesti slovenske pridelke. Ugotovimo, da trgovci želijo ponuditi slovenske izdelke. Problem pa je v tem, da jih je ogromno v rastni sezoni, izven rastne sezone pa slovenskih izdelkov na voljo ni. In s tem projektom želimo nagovoriti tudi ta problem, pereč problem Slovenije. Prva ideja pridelava solate, ki se bo gojila na 5 hektarjih, 5 hektarjev bomo zadržali zase. Solatka, ki se bo gojila, bo razvoj potekal v fazah. Cilj je pa, da ponudimo vrhunsko kakovost, da ponudimo svežo, se pravi kratke dobavne verige, da bo izjemno okusna, sladka, hrustljava in da bo enostavno za pripravo. Se pravi, ne govorimo o klasični solatki, ampak o modernejših vrstah, ki se pojavljajo. Tako da to je zaenkrat naš dolgoročen cilj. Steklenjaki bodo stali na poljih med Dobrovnikom in Žitkovcih, v njih pa bo zelenjavo mogoče gojiti na približno 15 hektarjih neto proizvodnih površin. Tih iskanja prave lokacije smo locirali zelo primerno lokacijo v občini Dobrovnik. Pri tem je treba povedati jasno, da to ne gre za kmetijsko zemljišče, gre za zemljišče z namembnostjo IK, se pravi, ki omogoča gradnjo za intenzivno kmetijsko pridelavo. In občina Dobrovnik je že pred časom zagotovila taka zemljišča. Mi smo v bistvu slučajno zvedali, da je bila ena neuspela dražba za to zemljišče leta 2022 in potem smo šli, bom rekel, v akcijo, da poskušamo to zemljišče pridobiti. Prijavili smo se na dražbo, ki je bila ponovljena leta 23, avgusta 23. In praktično šele od januarja 24 smo zemljiško-knjižni lastnik 2 parcel v velikosti cirka 220 tisoč kvadratnih metrov ali 22 hektarjev. Na teh 22 hektarjih lahko postavimo cirka 15 hektarjev neto proizvodnih površin steklenjakov. Da si predstavljamo pravilno, gre za praktično podvojitev trenutnih proizvodnih površin znotraj Republike Slovenije v steklenjakih. Kakšen efekt ima takšna polna pozidava, bo kasneje predstavil Gregor. Ker je cona tako velika, smo, rekel, dosti zgodaj v razvoju cone ugotovili in se odločili, da bomo del cone ponudili drugim intenzivnim pridelovalcem v najem. Sami se bomo lotili proizvodne ene vrste zelenjave na 5 hektarjih, 10 hektarjev pa želimo ponuditi drugim pridelovalcem, tudi tistim, ki so že poznani. Ugotovili smo, da večinoma te pridelovalci se želijo ukvarjati z rastlino, se želijo ukvarjati z plodom, ne želijo se pa ukvarjati z energijo, s tem, a imajo dost toplote, a je dost hladno. Ne? In v bistvu naš namen je, da upremo cono tehnološko do popolnosti in v bistvu potem neto površine ponudimo drugim proizvajalcem v tem delu. Prva pridelava zelenjave naj bi se začela že konec leta 2025 oziroma v letu 2026. Polno vrednost investicije ocenjujemo na 80 milijonov, s tem, da je potrebno povedati, da zadeva lahko zanika
kar občutno ali na gor ali na dol, zato ker je zelo odvisno od tega, kaj se bo v steklenjakih pridelovalo. Ne, to se pravi, določene vrste zelenjave potrebujejo više investicije kot kakšne druge. Če bi določeni recimo najemniki ne želeli proizvajati svojega produkta skozi zimske mesece, to tudi znatno poceni investicijo. Ne. Tako da lahko gre zadeva gor ali dol. Ne. V coni ob polni pozidanosti lahko pričakujemo okrog 100 do 150 naših bodočih sodelavcev. Proizvodnja zelenjave v visokotehnoloških steklenjakih bo po besedah Bandlja trajnostna in okolju prijazna. Zelo veliko pozornosti je bilo posvečeno izkoriščanju obnovljivih verov energije. Geotermijo sem že poudaril. Druga stvar, ki nam je ponujena na tej konkretni parceli, je nizka podtalnica z konstantno nizko temperaturo, kar se bo izkoriščalo za hlajenje steklenjakov poleti. Seveda je že poznana informacija, da pri taki pridelavi gre za ogromne prihranke vode. Do 95% vode se lahko prihrani z uporabo deževnice, z zbiranjem in uporabo deževnice. Hkrati želimo souporabiti sončno energijo pri zagotavljanju vira elektrike. Radi bi, da je ta projekt v Dubrovniku nek vzorčen primer, ne samo za Slovenijo, tudi za evropski nivo, kako se lahko pri intenzivni pridelavi zelenjave v uporabi obnovljive vire energije. Razmišljal sem, kako bi, bom rekel, za javnost majčkem po domače povedal, kaj je prednost visokotehnoloških rastlinjakov. Ne. Center proizvodnje je rastlina, posamezna vrsta rastline. In glavni vzgojitelj v rastlinjaku vse prilagaja optimalni rasti rastline. In to doseže z regulacijo temperature, regulacijo vlage, dodajanjem svetlobe, oduzemanjem svetlobe, senčenjem, ne. Pa tudi z takimi stvarmi, ki so mogoče majčkan manj poznane, recimo kroženje zraka okrog rastline je zelo pomembno. Recimo, kako se tretira voda, ki jo rastlina potrebuje pa pije. Ne. Zdaj, v zadnjem času se dodaja recimo nanomehurčke v vodo kisika, zato da rastlina dobi več kisika skozi korenine. A ne. Se pravi, gre za izkoriščanje dognanj znanosti, ki na koncu omogočajo, da rastlina razvije popoln potencial, da je sveža, da je sočna, da dlje zdrži na polici, da dlje zdrži v hladilniku in tudi konec koncev, da ne potrebuje teh nekih umetnih poseganj skozi pesticide in druga tretiranja, ne, kar se v nekem drugem okolju je zelo težko ali pa se ne da privoščiti. Ne. In zato je tudi proizvodna na kvadratni meter občutno večja. Za primer solate vam lahko povem, da je proizvodna v visokotehnološkem steklenjaku 20-krat večja na kvadratni meter kot na polju in to v primeru, da pri poljski vzgoji ni ekstremnih vremenskih dogodkov do tistega leta. Projekt je po besedah župana občine Dubrovnik Marjana Kardinarja pomembna in pogumna pobuda Mateja Bandlja s sodelavci. Najprej, ker bi rad povdaril, da prihaja v deželi od Muri, oziroma v Prekmurju, prvič, taka ideja, da lahko sami pridelamo hrano, se lahko zgodi zanimivo. Vsake 20 let bi občine Dubrovnik. Namreč nekje pred 20 leti smo Ocean Orchids zagnali, nekaj takoj zatem še projekt muškatne buče, ki žal niso zaživele, upam pa, da bodo vseeno. No in seveda sedaj projekt, ki jaz ocenjujem, da ga je treba zgrabiti in ga ne pustiti. Torej ne govorimo ne pustiti iz Slovenije, to je pomembno. In mislim, da je bilo zelo pomembno, kar je bilo poudarjeno, da s tem poskrbimo za lastno prehrano.
In čisto kmečki pameti bom rekel takole. Če imamo zdravo hrano in če jo uživamo, potem smo posledično zdravi ljudje. Če smo zdravi ljudje, lahko zdravo razmišljamo in tudi delamo, smo aktivni. In to so bom rekel, moje kot agronoma pomembne izhodišča in seveda iz vsega tega, kar je bilo prej povedano in ko smo prve razgovore imeli, pri nas ni bilo nobenega vprašanja za da ali ne. Samo kdaj začnemo, kdaj bomo štartali, kaj je treba strani občine narediti. Ja, vse je bilo nekaj nestrpnosti, ker smo bili vsi radovedni, kaj pa zdaj bo v Dobrovniku, ne? Kar je prav in seveda ni nič narobe. Vendar je bilo treba veliko, kot sem že povedal, velikokrat povedati, počakajmo, vse stvari se bodo pripravile in potem seveda bo tudi javnost izvedela za to, kar danes tukaj se predstavlja. Mogoče bi še razmišljanje, katero seveda ker skrivata nekatere zadeve ne v tajnosti, ampak pomno, moram povedati, da jih ravno ta, lahko rečem, ta strpnost, to razumno razmišljanje nekako krasi in prepričan sem, da bo res ta projekt zaživel prej, ne, ste malo tudi sam, če lahko rečem, poslušali 80 milijonov, ne, to je nora, res, res nora številka za nas, ne, to se občina ukvarja za proračunom 1 milijon, da se razumemo. Torej, ne gre za občino Dobrovnik, gre za pokrajino, gre za Pomurje in gre za to regijo širše, torej ne samo Pomurja, Prekmurja, ampak tudi čez meje, se pravi Međimurje, Avstrijska, Štajerska in tudi Zala Vaške županije. Zakaj govorim to? Ker so to pomembni projekti za to okolje, če govorimo v evropskem, ne samo slovenskem prostoru. Ne? Tako je to treba gledati, tudi jaz nekako tako gledam. In glede na to, da smo, kot sem rekel, majhna občina, obmejna, dvojezična, ampak je res, res pomembno, da smo bili toliko zanimivi, da ste se potem seveda na koncu, kot je rečeno, odločili, ne, da je ta projekt lociran v občini Dobrovnik. No, mogoče še toliko, kot sem prej rekel, po 20 leti smo res bili nekako, lahko rečem, srečni danes, no, da se je ideja Ocean Orchids postavila tudi v Dobrovnik. Lahko bi se kjerkoli drugi, ker je, kar se tiče energije, geotermalne energije v tem delu Prekmurja, bomo rekli, kjerkoli greš, pa imaš. Dobro, odvisno seveda od temperature, od metrov, se pravi od globine, ampak kljub temu seveda se da v tem delu Prekmurja energijo, ki je najbolj pomembna. No in če sem zdaj govoril o energiji, mogoče še toliko se upravičujem, ampak vseeno je pomembno, torej ta proizvodnja je res odvisna samo od dveh stvari. Eno je energija in drugo je znanje. Če tega nimaš, ker vse ostalo lahko kjerkoli postaviš, ne? Ampak to sta dve komponenti, ki so bile zdaj predstavljene in mene je res fasciniralo, da res pride ta solata, če lahko tako rečem, iz rastlinjaka direktno na krožnik, pa še skoraj ne bo dobila kontakta z komerkoli, da bi bila potencijalno lahko karkoli se zgodilo. To je zelo pomembno podariti. Ne? Tako visoka tehnologija je to. Na eni strani seveda je pa spet zanimivo, da smo slišali, koliko bo potrebno delovnih mest. Če ene strane govorimo, ne, da je to visoka tehnologija, da bo vse skoraj avtomatizirano, ampak kljub temu bo toliko delovnih mest. In to je res, res pomembno poudariti in je pozitivno, kar smo danes slišali. No in zaključim, moja osebna želja je, ali pa jaz mislim, da vseh prebivalcev Pomurja, da se ponovno spostavi ta kmetijski program, ki je regijskega ali pa tudi državnega značaja in da bo ponovno, ne, prej smo govorili o žitnici, ne, Slovenije ali nekoč, dobro, Vojvodina je bila žitnica Jugoslavije, potem seveda žitnica Slovenije je Pomurje, ne. Pomurje mora biti še nekaj več in nekaj več je dodana vrednost v kmetijstvo in to ni koruza in pšenica. To so vse druge proizvodnje, ki so zelo pomembne. Poleg seveda
živinoreje, ki jo pač malo čudno gledamo vsi skupaj, vendar smatram, da gre eno za drugo v Evropi. In upam, da se bo to zgodilo in da bomo v našem Pomurju ali pa Prekmurju začeli vsi brsati na en gol. Torej, da ne bo med vsemi nami, ki smo v kmetijstvu tako drugoče direktno ali pa indirektno povezani, da ne bo neke fovšarije. Torej, ne sme biti konkurenca. Lahko je konkurenca samo v znanju, torej v sodelovanju. Ne? In upam, da se bo to tudi zgodilo, zaradi tega bomo sigurno močnejši tudi na zunanjem, torej ne samo domačem.